pa pravi, John Osteen pa pravi, ljubi Bog, ja, vse imamo naravoslovje, ampak je še veliko več. In začne govoriti o performativnem govoru in je imel na področju filozofije, veste, prava revolucija, kar oddahnili so se ljudje po celem svetu, ko je to teorijo filozofstvo utemeljil, izvršili performativni govor, cela vrsta stvari, ki vemo, da so, pa niso naravoslovno dokazljive, empirične, torej edin ni raba razuma na področju naravoslovja, ki je ena od uporab razuma. Na področju umetnosti, literature, teologije pa drugačna. Ampak tudi ta je, da si imel pa pomešati. In govori o tem performativu, izvršilnem govoru, rad imam, obljubite, vyberujem pravi. To so vse stvari, ki vemo, da so, pa presegajo empirično področje. Ete, to je zdaj druga točka. Tretja pa je, zakaj je pa Pater Škrabec v tem kontekstu genijalc? Genijalc je zaradi tega, da je 50 let pred tem Osteenom, pa pred Wittgensteinom, ki je mogel biti kar dolgo časa vrtnar, da je prišel malo k pameti, in pred Ayrejem, ki pa žal še vedno to trdi, čeprav pravi, da je o Bogu čisto smiselno govor, pravi ateist, agnostik, teiško, ne bi je nek tak in drugačen, so vse isti za psihoanalitiko, ne? Ampak napiše pa več kot 1000 strani o tem. Torej, če smo vsi za psihoanalitiko, je dovolj ena stran, en stavek. To je noro in konc. Torej, tipičen, veste, to je tipična zanka, da se ujameš v lastno zanko, ne? Kot skeptik, ne? Nič ne res, samo to je res, da nič ne res. Ne? Če je nesmiselno govoriti o tem, potem mi treba napisati 1000 strani. Če je nesmiselno. Torej je zelo smiselno, ker je to napisal. No in John Osteen, Ribenčan iz Hrovača doma, Pater Škrabec, je pa genijalc po tem, vedete, da je to odkril že 50 let pred Angleži. 50 let pred logičnim pozitivizmom, vidite, če bi bilo to prej prevedeno, potem ti ne bi tako govorili na takih čudnih stvari. Je pogruntal in svojega vidika kot pater, tudi kot teolog, kot duhovni mislec, kot jezikoslovec, da je 1000 stvari, ali pa večina stvari na tem svetu, ki niso empirično naravoslovno dokazljive, pa so. Oziroma, da ni edina raba razuma samo to, kar otipamo, primemo, stehtamo, ampak da je pravzaprav večina stvari na tem svetu, pa ne samo duhovnost, tudi naših medsebojnih odnosih, tudi na področju etike, estetike, teologije, metafizike, so stvari, ki vemo, da so in da jih lahko z razumom na drugačen način spoznavamo, odkrivamo, ampak tukaj ima razum drugačno vlogo. Tukaj razum ne more dokazovati, tukaj razum ne more obladovati, ampak je nekaj, kar je presežno, neskončno, kar je predmet narekovajih čudenja, hvaležnosti, daru. In to je še Heidegger povedal v filozofiji prej, veste, na svoj način, ko je rekel, veste, to čudenje biti, ne smemo, nevarno je, in to se danes dogaja, lahko na področju metafizike, ali pa vsakdanjega življenja, veste, ta tehnika. Vse je obladano. Življenje, mediji, genetika, genom, gen za laske, očke, nokce, vse lahko bodo zdaj že manipulirajo, da boš lahko izbral. Vse obladujem, ni več presenečen. To, da je fantek in punčka, itak ni več presenečen. Ko so mi dva sestra, ena so bila dvojčka, seveda takrat se ne videla, da bosta dva jata prišla v bolnico, iskati mamo, pa je prišla sestra, da je še pokojna, smo se toliko nasmejali, pa je rekla dva sta, pa jata rekel, pa kar dva. In mislim, da sta dva že bilo trej, ne?
Od mene se smemo, ker je bila sestra po dveh fantih in je bila vedno bolj njegova ljubljenka, a kar dva. In tako je bilo presenečenje. Danes ne vem ga več presenečenja. Torej, mislim reči, da ne treba te stvari lahko pomagati, ampak ne smemo pa pustiti, da bi življenje postala tehnika. Obladamo se. Milijon stvari je pred katero, veste, pred katerimi smo hvaležni. Hvaležni in nas presenečajo. Presenečajo, da smo se vozili v tako čudovit sončni zahod. Božansko. Veste, kako je šlo v tistih predovanjih, ko vegetiramo pa na sej, ko zgubimo ogromno časa s temi sejami. Ne? Pa vidiš potem naravo, pa se misliš, ljubi Bog, kako malo je potrebno. Pa da smo hvaležni, hvaležnost ste pa izvira iz tega, da ni vse, kar je samoumevno, ampak da nam je podarjeno, šenkano. In to je pater Škrabec naredil. In to je pater Škrabec napisal na preprosta, kako se imenuje, svetljene, tega Frančiška. In pa, kar je bilo pa toliko let pedagleški in vesel sem in ponosen in hvaležni, da je to res išlo v angleščini, zaradi tega, ker bo to bistveno zaznamovalo filozofsko misel. Ker zdaj, ko veste, ko je to British Library, pa v Cambridgeu, pa v Oxfordu, v vseh knjižnicah v Kanadu, bodo vsi študentje morali brati do se pokvarjali z govorico in sodobno filozofijo. Zato smo lahko ponosni na to in vesel, da smo lahko nocoj tukaj in da je pater Škrabec odkril performativ, izvršilni govor, čudovito pokazal na to, da je cela vrsta stvari v življenju, za katere vemo, da so, živimo iz tega, so nedokazljive, ampak hvala Bogu, da vse ni dokazljivo, obvladljivo. Tudi med možem in ženo. Jaz najbolj občudujem dva, ki sta stara 80 let, pravda, še vedno se odkrivava. Kako lepo, zdaj smo pa že malo drugačna spet. Ne? In ta, veste, mistika moga, ne? Mistika moga. Tudi del logičnega pozitivizma je prišel do tega spoznanja. Ne? Wittgenstein, ki velja za kot svetopismo, da je postavljeno to filozofsko govorico, je to pogruto, ampak pater Škrabec je že konec 19. stoletja. Slovenci včasih ne znamo dovolj cen to, kar imamo. Genijalna misel v to. Veste, tako genijalna, da se nam sploh morda tega ne zdi. Ko sem jaz to prvič prebral pred 10 leti in začel to predavati, sem rekel, mati mila, ko sem pa tem angležen, ampak ne morete, če v slovenščini ne pride. Zdaj pa, ker je to tukaj, je pa to pomembno, ne zato, da bi se nekam ven metale, bi rekli po domače, ampak zaradi tega, da smo ponosni na to, kar je slovenski človek v svoji misli, ustvarjalnosti ustvaril. In gledajte, kako je to pomembno danes, mi je pisala odgovorna urednica informativnega programa Ksenija Horvat je rekla, blazno odkrite tudi za njo. Ko smo to video poslali, je rekla, bodo na takrat drugačen način poročal, rekla, da to je nemogoče, je res. Jaz sem rekel, seveda je res. Slovenski človek tega ne ve. Tako da upam, da bo tudi v naše šole pa potem prišlo tako, da bo to. Da bomo, veste, dali temu svetu nekaj in tej Evropi